In kamera teče, še vedno imam poškodovano ustnico. Pozdravljeni, moj ime je Urh Kočar in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. A se lahko nekajte dret, da v miru naredimo vod? To sta moja dva bratec in sestrica. Dal sem lučki v ozadje zaradi tega, ker bo kmal božič in moramo biti malo bolj božično razpoloženje, ne? Prazniki so pa jaz stvar, ki jih je treba upoštevati. Sovražim praznike. Odločil sem se posneti video, kdo me bolje pozna. Jaz snemam kar kol mi paše in zdaj mi paše to snemat, ker so božični časi in hočem, jaz se malo bolj še razumemo s svojimi bratci in sestrcami, a ne? Živjo, jaz sem Laurencija, danes bom v Urhovem videu, ker se gremo eno igro in tako vem, da bom jaz zmagala, zato ker imam občutek, da ga najbolj poznam, ki mi veliko zaupa. Sam po enem možnosti je dal tudi Fabian, ki se več društa, ampak kako eno pustimo to. A ja, pa še neki, čakaj, da se spomnim, kaj sem čeli shodila reči? Čakaj. Če bo Fabian zmagal, mu bo prvič v Ralfu ratel, da me bo promagal. Drugače mi nikoli ne pomaga. Živjo, jaz sem Fabian. Danes sem tukaj zaradi tega, ker smo igrali zvečer eno igro, ko bomo vlekali listke o tem, kdo bolj Urha pozna. Jaz mislim, da Urha bolj poznam, ker se bolj skupi pa več mi zaupa. Lorenc je tudi nekaj zaupa, zaradi tega, ker meni manj zaupa, ampak še vedno zvem o njem. Zaradi tega, ker smo veliko skup, tudi če noče mi povedati, mi po nesreč pove, ampak se tega ne zaveda še vedno. Če bo Lorenc je zmagala, bo to prvič. Pravila so čist preprosta, na moji desni je moj bratec Fabian, na moji levi je moja sestra Laurencija, oba dva sta neumna, a en od njih je še vedno pametnejši, pametnejši unika mene boljš pozna, okej? Merila za IQ se merijo po prepoznanju informacij o Urhu. Tole je skleda z listki, na njih so napisane vprašanja, vsako dvaju bo po en, pa po en. Ne, naenkrat. Bom jaz povedal kdo, če ne se boste stepla. Vlekel en listek z vprašanjem in na njega poskušal pravilno odgovoriti. Če mu ne bo ratal, vsak ima samo en odgovor, okej? Da, premislite, preden boste odgovorila. Če mu ne rata, dobite drug priložnost odgovoriti na vprašanje. Če mu rata, dobi eno točko. Če mu ne rata in ta drug pravilno odgovori na njegovo vprašanje, dobi 5 točk. Kaj? Če na vprašanje odgovoriš nepravilno, zgubiš eno točko. Deno, moramo narediti malo bolj poseben video, te video vsi delajo, vsi so isti, neš bo bolj zanimiv. Zigrate še nekaj, kar sem pozabil. No, vsa pravila, ki še niso bila povedana, zveste v poteku igre. Všeč mi je, kam to pelje. Zmagovalec ne dobi ni česar, poraženec mi pa mora posesati sobo. Me spajš grim. Ne, moč se igrati. Glede na to, da vsi komaj čakamo, da se bo igra pričela, prvi bo v reku, nimam pojma, a se kdo javl? Jaz. Peta kamenč, kar je papir. Okej, koliko sem visoka, čakaj, lahko samo ustaneš. Ne, Laurencija ima drugače ful natančne oči, ona lahko že na razdalji 2 metrov na centimetr natančno oceni višino človeka. To, 84. Da, minus ena točka. Fabian, povej. 75. Wow, to je bilo skoraj. Veš, koliko sem? Koliko? 176. Slabo se počutam zate. Na zadnje, kaj si prišel v šolo, kaj bila Lorenzija režurna. No, v glavnem. Sem res to rekel? Ja, rekel si, koliko si visok. Ne vsega to kresno imati, Fabian. 176 sem, tako kot moj ati. Tako kot naš ati. Minus ena, nič. Fabian vodi. Koliko tehta. No, lepo, da gremo najprej skozi moje osebne podatke. A mora točno? Ja. Na kilogram ne bomo z dekam komplicirali. Ok, 83. Tako je izgledal moj prvi poljub. O, da si ti poljubil. O, vsak dan. A ja, a to s punco ali s fandom? Moram videti eno vprašanje, jaz sem straight ali ne. Sam to gledaš čist po mojo spalno usmerenost. V prvem razredu si se pod mizo poljubil z eno šolko. Jaz to vem, to si povedal. Ja, lepo, da to veš, onaj na vrsti. Čestitke, Laurencija dobi eno točko in zdaj je nič proti minus ena. Kako bom otrok? Nič.
Wow, in odgovor je pravilen. Čestitke, zdaj smo spet na začetku. Ena od osnovnih pravil je, da ko prebereš liste, ko zgovoriš, ga zabrišeš na tla. Okay. Zato, da bom jo un kaj verca pospravil. Nekaj, kar sovražim, nekaj, kar obožujem. Lahko si izbereš eno od te dveh. Ali nekaj, kar sovražim, ali pa nekaj, kar obožujem. Obožuješ? Da boš mene za sestro. Ojoj, in odgovor je napačen. Minus ena točka. Ne, se bom zasala sobo, ker se lažeš. Ta igra mi je veliko bolj všeč, ker sem mislil. Challenge video je zapravo zabavni. Ej, jaz imam možnost. Oj, jaz imam možnost. Ja, okej. Če njegov odgovor boljši od tvojega. Ja. Zgubiš točko. Kva? Če bo njegov odgovor slabši od tvojega. Ja pa, si sem prav povedala. Ne zgubiš točko. Ali obožuješ tega, da sem tvoja sestra? Zaraziš nečesar, obožuješ pa mango. Ja, ampak mene ima šajško mango, a ne? Fabian, če bi me dosti dobro poznal, bi vedel, da hrana ni ena unih stvari, za katero živim. Mango je dober, to je ena mojih najljubših vrst sadja. No, vidiš najljubša. Ja. Še da imam pa rajš Laurencijo kakor mango. To pa itak. Tako da ne zgubiš točke. Ej, pa zakaj ne dobim točke, če imam... A ne, a ti ti všič, da imaš mene sa sestro? Ok, ne, ti bo, dobiš točko. Moja igra, moja pravila. To je brez veze. Shut the f*** up. Komu bolj zaupam, Laurenci? Ja, imaš pravo, ker si glih vrgu listek na tla. Fabian se veš še slaže. Fabian nikoli ni kriv, ne glede na to, kaj naredi. Zdaj je ena, a imam prav? Ja, kaj ima naša barva? Se jih črne pa bile ne štejoš, ne? Nočem se spuščati v debato, je črna ali bela barva. Ampak definitivno se obravnava kot barvo. Rdečo. Nimam najljubše barve. Če nimam najljubše barve, kaj boš podgovoril? Nimaš najljubše barve? Če je vprašanje! Ne, vprašanje! Ej, bolj sti! Tišina! Kako sta grozna! Skoraj bo išel od mene. Če eno vleč. Dej, Fabian, no! A bi imel raš tatu ali piercing? Ok, vem, da ne bi imel nič od tega. Wow. Sam vem, da si enkrat govoril, da si mami rekel, da bi imel tatu za 3 mesece. Ojoj, to bilo že dolg nazaj. Vem, sam je fakt odvisno, kako velik tatu ali pa... No, kaj mn ne maram. Radi bi imel piercing, zato kako da ga daš dol, se ne vidi tok. Všeč mi je razlaga, ampak če bi moral nekaj nositi, bi imel raš tatu, kaj pa piercing. Itak, da bi imel raš piercing, če ne, če ne, pač pa ne. Fuj! Nehi ta že barantet za točke. Mečka bom prilagodil pravila, ker je prišlo do nepravičnosti. Namreč, vprašanje je zahtevalo en ali drug odgovor, ker pomeni, da je en od njih odkoliko napačen in če je en napačen, pol drug pove družge, ima prav. Spravo si Fabian zasluži 5 točk. Eno točko boš dobil. Fabian med 2 točki, Laurencija pa nič. Vsaj 3 mi dej! Naslednje vprašanje. Kako je bilo ime moji prvi punci? Ana. Evo, odgovor je pravilen. Fabian ima zdaj 3 točke. Imamo še 4 listke. Ja, prav. Koga od vaju imam raje? Oba dva imaš enako. Wow, to je bilo pa presenetljivo. Vendar je odgovor žal. Hecam se, pravilen je. Kako veliko? Ja! To je najlepši v naši familiji. O, le kdo? Kaj kdo? Ur. Kjer? Kočar. In odgovor je pravilen. Kaj je prva stvar, ki jo naredim zjutraj? Odpreš vrata in prideš ven. Ugat. In me pokažeš fleeting žogo. Ta video bi moral imeti naslov Urh hoče rekspot. Na robe. Ej, ali pa? Minus ena, ko imaš zdaj pik? 5. Eno. Ja, čakaj, nič. Kaj je prva stvar, ki jo naredim zjutraj? Ustaneš. Si približen za del point, ampak ne. Prva stvar, ki jo naredim zjutraj, je, da odprem oči. Ja! Kaj hočem biti, ko odrastem, DJ? Wow. Jaz vem. Se je prav povedal. Ok, super, dobra igra. Vsak ima... Wow, aj konc. Jaz se jih to ne. Še ne bi proti ti. Dragi dame in gospodje, da razglasimo zmagovalca in zmagovalec je Fabian. Najlepša hvala za vaš ogled, najlepša hvala za vse minute življenja, ki ste zapravili za ta video in pa tako kot vedno. Ne se sam sobe. Napišite dol v komentarjih, kdo mislite, da bi moral po vašem zmagati. Hecam se.
Moram priznati, da je v bistvu imel je Fabian mečkim več sreče, da je dobil lažje vprašanje. Ampak pravila so pravila in še vedno Fabian zmaga. Reki se jokati za vsako stvar. V komentarjih mi raje povejte, če bi radi še videli več takih mainstream nedolgočasnih videov. In tako kot vedno, imejte se radi, povejte svojim bližnjem, da imate radi tudi njih. In se vidimo v naslednjem videu.